spoštovane partnerice, razstave, gospe in gospodje, spoštovani župani, dober večer, dobrodošli v galeriji Mestne knjižnice Grosuplje. Z novo razstavo likovne skupine Paleta, galerija Mestne knjižnice Grosuplje nadaljuje tradicijo sodelovanja s svojim okoljem, ki se je začelo že v letu 2007 ob pridobitvi novih prostorov. Hkrati galerijska dejavnost ostaja zvesta na čelu, da lokalnim avtorjem omogoči, da se predstavijo v domačem prostoru. Številni zvesti obiskovalci razstav likovne skupine Paleta mi lahko pritrdite, da skupina na svoji likovni življenjski poti vedno znova išče in snuje nove likovne rešitve, zato se vsako leto občinstvo predstavi z novo izvirno likovno podobo. Nekaj posebnega je tudi aktualna razstava. Na skupni motiv Ognjeni ptič v procesu snovanja in ustvarjanja poleg navodil mentorja delujejo avtoričine misli, njihov mentalni in čustveni svet, ki s prepletom oblik, linij, materialov in barve pri vsaki ustvarjalki zaživi na njej lasten način. Celotna razstava predstavlja energijsko bogate in oblikovno dovršene svetlobne slike. Čestitam vsem ustvarjalkam in predajam besedo našemu gostu, gospodu županu dr. Petru Verliču, da nas pozdravi. Lep dober večer tudi v imenu občine Grosuplje ob tej čudoviti razstavi, tudi v mojem imenu iskrene čestitke ustvarjalkam, da so slike res nabite z energijo. Človek, tudi če se ne spozna, tako kot jaz, začuti to energijo. Jaz sem se velikrat vprašal, ko takole gledam po galerijah, kako prečitati sliko. Kako jo pravzaprav prebrati, kako jo začutiti. In po moje je odgovor danes slik skrit točno v tem vašem ustvarjanju. Po moje se je treba postaviti pred sliko in jo gledati. Najbrž je to ta recept. Z naše strani, strani občine Grosuplje, pa seveda tudi iskrene čestitke ob takem tudi jubileju, kot sem prej izvedel tega ustvarjanja. Veliko ustvarjalne energije še naprej. Čestitke tudi Mestni knjižnici Grosuplje, gospa direktorica, za ta vaš tudi posluh, a ne, da ta lokalna skupnost dobi to možnost, da se predstavi, da domači ustvarjalci dobijo te možnosti iz različnih področji in v bodoče si tudi sam želim, da občino Grosuplje razvijamo kot kreativno in sodelujočo skupnost. Jaz mislim, da je to tudi en lep program znotraj Evropske unije v naslednjem obdobju in da bomo lahko ne samo z domačim evrom, ampak tudi kakšnim bruseljskim lahko te lepe stvaritve še podprli naprej, predvsem pa to dobro voljo, ki jo s tem kažete. Res hvala lepa za povabilo, sem kar počaščen. Hvala lepa. Sam že zdavna i bez nebi.
kot lik, bi ga sanj kopije. Naj se daj zahvali mi, naučila sem te sanjati. Desetletni obletnici in tako naprej je to tudi kot ena, da rečem, kamigrala. Drugač pa mi smo člani likovne skupine Paleta, ki dela v okviru kulturnega društva Teater. Tako je jasno v sklopu Zveze kulturnih društev Grosuple. Tale projekt, ki smo ga letos zasnovali, moram reči, da je to naš največji uspeh. Ne samo po izdelavi teh slik, ampak tudi po vsebini. To je namreč po ideji našega mentorja Ptič Felix, ki simbolično predstavlja večno življenje. Ptič se v večjih mitologijah, ko je stara legenda, ptič zažge samega sebe, zleti v večnost, v svobodo in z njegovega pepela se rodi novo življenje. To je simbolika tega ptiča. Da so potem je iz teh slik nastalo še nekaj drugega, bomo videli pa na koncu. Ne samo, da je tale projekt bil neskončno zahteven, tudi sama posebnost tematike nam je narekovala, da se jo tudi lotimo posebno na nek način, s katerim smo se prvič srečali, to so namreč poslikave na steklo. Lejte, barva se drugače obnaša, material se drugače obnaša, ne morim s tem, mislim, velik je tukaj bilo enega slovanja, enega dela, da je nastalo to, kar je. Tudi finančno je ta projekt zelo zahteven. Kar se pa financ tiče, pa tudi prvič, bom tole povedala, pa moram povedati, mi se financiramo iz družbenih sredstev, ki jih občina Grosuple namenja za kulturo v tem področju. In jasno, da preko Zveze kulturnih društv in pa, ker smo skupina v sklopu kulturnega društva Teater, iz tega naslova tudi mi dobivamo določena sredstva. Vi
višina teh sredstev je pa odvisna od našega dela in pa dokazil. No in te razstave, predvsem tukaj v knjižnici, so, mislim, krona tega. Kaj ne še povemo okrog teh slik? Vete, tudi ta obdelava zuni, ki je, mislim, to je praktično mizarsko delo. To ni neko okvirjane, kaj tako in je tukaj gor je poslikava pa na les potem, ne, spet čist drug material, ne. Tole nam je naredil naš dolgoletni okvirar, ki nam okvirja tudi ostale in opremlja ostale slike. Ampak, ker so te slike še posebne, tudi on ni mogel vsega narediti in ne rabo še električarja. To bomo pa na koncu videli. In to je to. Zdaj bom jaz klele pogledala, če sem še kaj pozabila. Ampak mislim, da nisem. Bom več kaj dost govorila o tem. Ampak bom prosila tale dva, da še nekaj zaigrata. Vsi člani smo predstavljeni z besedo na sliko.
Katalog je tukaj le na razpolago, lahko si ga vsak pogleda, lahko ga tudi vzame. Zdaj pa napovedujem gospod Svetko, da pove še eno svojo pesem na temo ognjenega ptiča. Potem pa sledi veliko finale. Poleti ognjeni ptič. Poletela bi kot ptič, kot ta ognjeni ptič. Na vsej svoji svetlobi in ljubezni, ki ujeti so v naši viziji. Pa ne znam poleteti in moja nemoč je prevelika. Da izgubila bom ta oklep, da poletela bi z tabo v svet. Na svet brez meja, bolečin in ovir. Na svet ljubezni, miru in sreče. Zato spustimo tega ptiča iz okvirja, da poleti. Poleti, ognjeni ptič, poleti. Našim glavnim avtoricam in pa glasbenikoma. In sicer vokal je bila Manca Pirc, spremljal pa jo je Jan Grčar na kitari. Gospa direktorica, v naši desetletnici vas in tale katalog. Hvala lepa. Poklanjamo. Hranjen bo v naši domoznanski sibirki za malo težje bodočnost. In takrat, ko bodo vaši vnuki in pravnuki se zanimali, kako so živeli starši, bodo lahko prišli v naš domoznanski oddelek in si prebirali v tej knjižici. Torej, kar je zapisano, je skrbno poznano. Torej, kot sem omenila, prvi del uradni del otvoritve je s tem zaključen. Naše ustvarjalke pa niso le dobre, nadarjene risarice, temveč so tudi izvrstne gospodine. Zato so poskrbile še za sladki del današnje otvoritve, kamor ste vsi skupaj lepo povabljeni. Vsem pa v imenu knjižnice čestitam za vašo ustvarjalnost, za prispevek v tem prostoru, in se odrešujem s ložico, ki jo imamo za vas, tako da pa prosim, da vse ustvarjalke stopite naprej in da moja želenica...